Dušan Ovak, trener Velikih Lašč, kako poveste na boljšo predstavo danes, pa po vaših okrepitvah, če lahko tako rečemo, videti je bilo kar nekaj novih lic v vaši zasedbi? Ja, kaj da rečem, glede na današnje tekme, malo nam je zmanjkalo mogoče športne sreče, ne? Pri rezultatu en gol, ko smo zaostajali, smo imeli dve priložnosti, nismo izkoristili, pač, škoda, ne. Pozna se seveda tudi malo bolj naša neuigrano še, ko smo pripravili 3-4 nove igralce, tako da tudi to se poznajo plodovi našega dela in upam, ne, verjamem skor, da bomo v naslednjih krogih ošipnili kakšno točko sigurno favoriziranim ekipam. Rezitovec je bil vsekakor favorit, enako velja tudi za ostala moštva v drugi slovenski ligi, Zahod. Kako pa se Velike Lašče pripravljajo na same tekme? Ja, mi imamo normalno pripravo kot za vsako tekmo, kot da se gre za kakšen medobčinski turnir, ker to so sami fanti, ki so igrali v teh ligah, nobeni igral prej v tej drugi ligi, ne? Tako da ni nobene posebne priprave, sproščena na tekmo, upamo, tako kot sem že prej povedal, da bomo bolj konkurenčni z samim delom, ki ga upravljamo tukaj in da bomo to kakšno točko osvojili v tej ligi. Za konec samo še to, kako je zadovoljna uprava kluba s samim delom in realizacijo programov? Ja, uprava kluba, to bi mogli njih upraviti, kako so zadovoljni, ampak še vedno imamo vso podporo, tako da ni rezultat prioriteta, ne, pač pa nabiranje kilometrine za naslednjo sezono. Hvala za pogovor.